Zelo zanimivo je, da ta tajni dokument je že po zadnjih volitvah predsednik vlade Janez Janša povedal, to, kar čaka Jankovića, je mnogo hujše to, kar ima mesta. Zdaj, takrat se me sprašvali o tem tajnem dokumentu Dursa, je še danes nima nobenega obvestila o nobenega organa v Sloveniji, da je bilo kako narobe. In še danes ponovno pozivam, ne celo izzivam Durs, ne da kaj od sebe, če misli, da je kaj narobe, da tudi je spekulacija. Torej, glede same odnosa MOL Krep trdi, mislim za tem, da ni bilo nobenih nezakonitosti, da je bilo vse pregledno in da odločno zanikam, da bi karkoli prišlo, kot nekateri pišete, v žep Zorana Jankovića. Tega ni in pozivam, da tudi policija se s tem loti in končno da neko poročilo ven. Po vaših objavah sem tudi jaz včeraj poklical oba navedena, ki se tu imenujeta Krep in pa Elektro in vprašal, kaj se dogaja. Danes je Krep tudi naš oslov dokument, kjer pravi, da so nakazali podjetju Bazda dan dvakrat po 500.000 evrov. Aprila vas nič zanima, da je bilo nakazano 500.000 evrov in Durs to ni problem. Zanima se nič naredilo, ki je prišlo avgusta meseca, kjer naj bi 7 dni prej MOL nakazal Grepu. MOL je nakazal Grepu in plačal tisto, kar je bilo izvedeno, za kar imamo poleg sodelavcev potrebno tudi dva nadzorna organa, nadzor in supernadzor. In ne vem, kaj ne zdaj to reče na to temo. S tem, da je tudi baza Dante vrnila cel milijon, januarja 2012, vključno z obračunom obrestno mero. Od tu, ko je baza Dante dobila, kaj je šel denar po asignaciji na KLM, nima nobene zveze, ker je šel po asignaciji, ali da je šel v Elektro. In jaz trdim, da je to politična gonja, da nekoga pač moti naše prvo mesto. Očitno ste vi novinarji dobili raziskavo ni na mediju v petek, ta raziskava je bil tudi SDS in še enkrat trdim, da to, kar počne vodstvo Dursa, je pa mimo vse stroke, mimo vseh pravil, tako da prav razmišljam, ki sem poslal z odvetnikom, ali bom pa jaz proti Dursu, proti vodstvu Dursa, uložil kazensko ovadbo.